neke vasi, kjer ni bilo, pač, ne vem, je najbližje mesto, je recimo Novo mesto ali pa Kočevje, to je pa nekje pol ura sta oba oddaljena. No? In pri nas ni bilo nikoli nobenih klubov, tudi recimo telovadnica v naši šoli je bila v bistvu razredna, tako da tudi telovadnice nismo imeli pač praktično nobenih pogojev. In potem je prišel en v bistvu športni trener, tak mlad, v našo osnovno šolo. Ne? In je rekel, da če gremo se pač prijaviti na odbojko na mivki na šolsko prvenstvo. Ne? In najprej smo šli na šolsko prvenstvo v občinski odbojki, pač mi nikoli nismo nič takrat trenirali, čisto. In smo najprej zmagali na občinskem prvenstvu, ne? In pa greš naprej, seveda, na to. Na Področje. področju, oziroma regijsko prvenstvo, kjer pa so bile že punce, ki so trenirale odbojko, ne? Naprimer v Kočevju, pa v TPV Novo mesto, pa tako ne. In smo še tam zmagale. In je rekel, jaz upam, no, zdaj pa na državno. In smo šli še na državno. In tam pač itak vse punce, ki so bile tam, so že kar nekaj leta ne, trenirale odbojko, ne mini odbojka, malo odbojka in pa še tudi starejše deklice. In pa smo še tam zmagali na državnem osnovnošolskem prvenstvu, brez kakršnihkoli treningov, res pač sam bil samo tisto srce v igri, ne, ko smo se nekaj, ne vem, metale po tleh, pa vse reševali, pa le, sploh ne vem, kako smo zmagali, to bi res rada videla, ne, kakšne posnetke, če bi bili to vrhunsko, ker nimam pojma. Ampak ja, smo zmagali, ne? Pač res med puncami, ki so trenirale že ful leta. In, no, in potem ta pač trener oziroma športni pedagog rekel, joj, vi ste pa zgleda talenti, ne? Pač, ne vem, gremo v en klub. No, in potem nas je pač pelo pač v Kočevje in smo tam začeli v bistvu z dvoransko odbojko. Tako da v bistvu se je vse skupaj se je začelo z odbojko na mivki, no? Ampak pol smo šli v dvoransko odbojko. In pa smo kar nekaj let trenirali dvoransko odbojko. Enkrat, eno poletje, smo šli pa na priprave, pol, ki smo bili že starejši, tam nekje 19 let, no. Smo šli pa na priprave v bistvu na nek beach camp od Dancova, ne. In smo trenirali tam in smo bili ful všeč temu danskemu trenerju, ne. Je rekel, da smo ful dobre, zakaj ne igramo kakšne, ne vem, svetovne lige, pa evropske lige, pa tako mi, da res, a se ti zdi, da bi bili mi to sposobne, ne? Pa neko, ja, ne. Sam, mi takrat nismo imeli tle nobenih pogojev, nobene dvorane za bičevali, pa tako, ne nič, no. Potem bilo pa tako, je glih tako naneseno, da je v tistem času ta dvoranski klub, za katerega sem igrala, je nekako neki razpadal, pa šel je trener stran, pa tako, ne. No, in ravno takrat nas je pa tudi kontaktiral ta danski trener, da pač iščejo kot neke sparing partnerje za njegovo žensko ekipo, če bi bile pripravljene, ne, da pridemo gor na Dansko za kakšen mesec. Ne. In sva z Eriko rekla, da pač greva, ne. In sva kar šle, tako da sva pol tam trenirali z njimi. No. Kakšen mesec pa tako. In pa sva šle še na tekmovanja na Evropsko svetovno ligo in tako se je v bistvu vse skupaj začelo. Da sva pustila dvoransko odbojko, pa da sva šle pol samo v bičevali.